To je bila že 21. tovrstna razstava. Starejše članice društva pa mlajše spodbujajo, da ohranjajo to tradicijo. Ohranimo kulturno dediščino naših dedkov in babic. Imamo od pletarskega, medarskega, raznih peciv, kuharskega, kvašanega, meda, sodelujemo tudi v šolah, vinogradniki. Prav gotovo je to nekaj, kar seveda ohranja našo kulturno in kulinarično dediščino in na ta način seveda se iz babic na mamice in seveda tudi na od mlajše generacije ta zadeva prenaša. Poslanstvo razstave je tudi v tem, da pri njej sodelujejo številna krajevna društva. Tudi sicer si izkušnje in pomoč pogosto izmenjujejo. Zelo fajn je, da veliko sodelujemo, tudi gospodine porabljajo naš med, redno kupujejo in s tem širijo tudi slovenski med, osem ta suhokranjski, ki je res vrhunski med. V teh dobrih dveh desetletjih je razstava suhokranjskih dobrot, ki je bila na ogled od dvorani lovske družine v Žužemberku, veliko pridobila na veljavi. Vizualno in videzno smo pa napredovali ogromno. Saj se vidi, da že na državnem nivoji imamo razstavo potic in vse posod tudi okoli Dolenske in Bele krajine hodimo na sodelovanje od kruha, pletenice, potice, šentrnej. Ponosni so tudi na dejstvo, da si razstavo ogleda veliko ljudi iz drugih krajev. Takih naj bi bilo več kot 60% vseh obiskovalcev.